Sol v pomivalnem stroju je še kako pomembna za pravilno delovanje stroja. Tukaj se odvija tale pokrov, sol se nasipa noter, seveda sol, ki je samo za strojno pomivanje posode. In tako, potem se zgodi kaj? Iz zadnje strani, preko dovodnega ventila, pride ta dovod sveže vode v to posodo za sol in potem se tukaj notri ta voda zmehča in preko posebnega prekatnega sistema priteče v pomivalno komoro. Potem stroj v bistvu pomiva s to mehko vodo in zato ne pride do lisaste posode na koncu cikla, lepše se posuši in tako dalje. Zakaj vam to zdaj vse nalagam in razlagam? Zaradi tega, ker se včasih zgodi, da nam bo sploh pri tistih boljših modelih naenkrat začel zajebavati, v bistvu se bo začel vklapljati Aquastop varnostni sistem. To pomeni tudi, ko bomo stroj odprli, bo kljub odprtim vratom neka pumpica noter izčrpavala vodo. Kaj to pomeni? To pomeni, da v spodnjem delu, kjer je ta varnostni sistem in je tak plovček iz stiropora, se ta plovček dvigne in stroj misli, da zamaka oziroma da toči. To seveda velja za boljše modele. Na bolj osnovnih modelih, ki te funkcije nimajo, bo pač stroj dobil inkontinenco in bo to fino teklo tam po kuhinji. Zadeva je lahko problem v defektni posodi za sol. Ta lahko poči oziroma sestavljena je tako, da ima varjeni šiv in če ta varjeni šiv spusti, potem začne tam puščati. To seveda se da zamenjati, zato kar pogumno na delo. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Pri menjavi posode za sol rabimo brisače. Tu ni pardona, ker je zoprn, noter ostane voda in to je treba pol postopoma odliti, pobrisati in tak naprej. Prvo je fajn, da si sprednjo to okrasno masko vzamemo dol, da bomo lahko posodo držalo, ko jo bomo odvijali. Zdaj ta dotični model ima tule en vijak. Pa na drugi strani en vijak. In če se ga nagne, še takole. Tako. Prijatelj telefon. In si zdaj te žice, ki pridejo gor na sam sistem, torej na ventil in na stikalo, to poslikamo. Zato, da bomo potem vedeli, kako katera žica gre. Tako. Zdaj ponavadi je tako, na tisti strani, ko je posoda za sol, en jo imajo na levi, drugi na desni, je potem na tisti strani, na tej stranici, ki jo bom zdaj vzel dol, tudi prekatni sistem. In tam je tudi ponavadi nosilc za te posode, ne treba vse razmontirati. Ta vijak tu, to je vijak, ki potem drži gor posodo za sol. Ta se odvije. Si vzamem tako serveto in potem ta obroč prstan odvijemo. Je tako, da včasih se kakšne papagajke rabijo. V določenih primerih pa pomaga, če od spodaj dvignete gor. Tako. Zdaj pa posodo primemo od spodaj. Stroj si nagnemo, ne preveč. In zdaj bomo odklopili še gume oziroma cevi.
Tako. In to je kot rezervni del, je to celotna komponenta. Ponovadi spusti ravno po tem ševu tukaj spodaj. Je mogoče malo dražje, a če je stroj v dobrem stanju, se jo definitivno splača menjati. Nove posode za sol, ko jih kupimo, noter ne vsebujejo nobenih tekočin, zato je zdaj ta sama montaža druge posode enostavnejša in tudi lažja. Je pa tako, da kadar se ne uporablja soli v pomivalnih strojih, tisti prekati, ki se jih je prej videlo, ko se je to vzel dol, se tudi radi zamašijo. Njih se na isti način prstan v notranjosti odvije in se ta prekat potem v citronski kislini očisti. Zato je tudi pomembno, da dajemo sol kljub uporabi multifunkcijskih tablet v stroj, da ne zamaši prekatnega sistema. Zelo ga je težko očistiti. Tako, posoda je zamenjana, poservisirana. Zdaj je pomembno samo, da se noter nasipa seveda sol za strojno pomivanje posode, prilije se nekje pol litra vode, to je priporočeno, načeloma bo voda sama prišla v stroj. In to je to. Super je, da se stroj nastavi na kratko pred pomivanje, da se vse odvečno spere, da se vzpostavi prekatni sistem in stroj je pripravljen za nadaljnjo uporabo. Takole, naslednjič, ko se bo vašemu pomivalnemu stroju začel fuzlati, se bo čudno obnašal, se velja spomniti, da je lahko kaj narobe z soljo. Saj veste, če jo manjka v glavi ali v pomivalnem stroju, ni fajn. Posodo za sol na pomivalcu zamenjati, ja, itak, da se jo da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.